Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, prav lepo pozdravljeni v oddaji Intervju. Zadnji v tej sezoni pred poletjem. Zato je prav, da se ozremo na tisto temo, ki je najbolj pomembna za vse nas. To je politika. In se pogovorimo, kaj je bilo narejenega in kaj ne v preteklem letu v dvoranah državnega zbora. Zato je z mano nocoj vodja poslanske skupine Slovenske demokratske stranke, gospa Jelka Godec. Prav lepo pozdravljeni. Lep pozdrav. Tako, eno leto je naokoli. Mislim, da danes oziroma včeraj je bil zadnji dan redne seje, v ponedeljek še ena izredna in potem nekako konec do septembra. Kako gledate, najprej čisto splošno vprašanje, kako gledate na zadnje leto parlamentarnega delovanja, glede na vaše dolgoletne izkušnje, je bilo to leto boljše ali slabše z vidika zakonodajnega procesa? Jaz moram reči, da se v tem letu ali v tem mandatu stvari zelo hitro odvijajo, tako da naj mi gledalci oprostijo, če bom kakšno stvar mislila, da se je zgodilo v tem letu, pa je v bistvu že prej, ker je res stvari potekajo zelo hitro. Če se ozremo nazaj na lansko leto, oziroma če gledamo to leto 23-24, začelo se je, rekla, katastrofalno za državo, no? Predvsem za tiste, ki so bili poplavljeni, torej avgusta s poplavami in nekako enotnost v tem času tako opozicije kot koalicije z mislijo pomagati ljudem na terenu. Jaz moram reči, da naši poslanski smo se zelo hitro odzvali takoj tiste prve dni. Predsednik je pozval vse, ki želimo pomagati in smo šli v Zgornjo Savinjsko, pa tudi drugam seveda. In tudi na zakonodajnem področju smo nekako stopili skupaj s koalicijo, predlagali smo celo v naši poslanski skupini določene ukrepe, tako po neurjih v juliju za kmetijstvo in pa potem seveda po avgustovskih poplavah. Nekaj je bilo upoštevanega, nekaj ne. V času sprejema interventnega zakona za obnovo in pa za posledic poplav smo dali tudi kar nekaj predlogov, če se spomnite tiste solidarnostnega prispevka, da tega naj ne bo, ne? Pa je koalicija to sprejela in potem čez, po mojem, mesec dni pa to ukinila oziroma sprejela nov zakon, s katerim je to ukinila, enako za solidarnostno soboto in tako naprej. Teda tisti dnevi, torej avgust, september, tudi še v oktobru je bilo kar dokaj enotno glede zakonodaje. No, potem pa se je začelo, moram reči, neverjetno odvijanje oziroma nujnih postopkov, nujnih sej oziroma izrednih sej, sprejemanje zakonov po nujnih postopkih in tudi koalicija sama oziroma koalicijske stranke, ne Svoboda, ampak SD, predvsem so upozarjali na to, da po tako hitrih postopkih niti oni ne morejo v bistvu sprejemati zakonov, na to je upozarjala tudi zakonodajno-pravna služba. Pa če ne bi vseh zakonov naštevala, ker mislim, da nima smisla, najbolj v tem letu je zaznamoval državni zbor v bistvu teptanje pravne države. Kršenje poslovnika strani predsednice državnega zbora, strani koalicije, uveljavljanje novih praks, ki seveda njim pašajo. Tako da bom rekla, v opoziciji, saj v naši poslanski skupini, ljudje včasih zahtevajo, da nekaj naredimo. Ne? Naj ne sam ne jamramo, pa pišemo dopise, ampak veste, oni imajo 53 glasov. In naši poslanski, ker imamo sedaj 24 glasov, enostavno ne moreš druga kot pisati dopise, upozarjati na to, da se pač tepta pravna država, ampak vaši gledalci oziroma vsi v državi lahko spremljajo, kaj se dogaja v bistvu res popolno razvrednotenje pravne države in to se strani predsednice državnega zbora, ki je nekdanja sodnica. To vprašanje je pomembno, ki ste ga izpostavili, se pravi, ljudje rečejo, pa dejte kaj narediti, se ste opozicija, se ste tam zato, da nadzorujete oblast. Ne? In potem imamo cel kup primerov od teh nesrečnih komisij, ne? Se pravi nadzornih, Knovsa in pa KNJF-ja, do preiskovalne komisije o geniju, ki se ni realizirala do sedaj, ne? Se pravi, pa še zdaj je vse tako. Rečimo tako, partnerka v opoziciji je Nova Slovenija. Ljudje se zdaj sprašujejo, pa bom brutalno povedal tole, ali je kriva
cagavost Nove Slovenije ali trdobučnost SDS-a. Da se pač ne združi tukaj in gre naprej. Ja. Glede, jaz kot vodja poslanske skupine sem sodelovala na pogovorih recimo o razdelitvi delovnih teles KNJF in KNOVS. Ne? In veste, če je nekaj zapisano, če je razdeljeno po vseh ozancah, če predsednica državnega zbora pove, da opozicijski stranki SDS pripadata obedvi komisiji, nadzorni komisiji, kažejo na to številke, poslovnik in vse, potem jaz še s to ne morem. Enostavno ustrajam pri tem, kar je zapisano, kar je zračunano, kar je dodeljeno. In takrat je Nova Slovenija pač skupaj s koalicijo sprejela amandmaje, s katerim je povozila to razdelitev delovnih teles oziroma vodenje delovnih teles in pa tudi s tem poslovnik. In mi smo na to opozarjali. Nimaš druga, kot da na to opozarjaš in poveš in potem strajaš pri tem. Ker če bi, bom rekla, rekli, ok, potem pa naj Nova Slovenija se vodi, mi pač se bo... Potem se odpovemo torej pravni državi ponovno, ne? In zato vztrajamo, to ni trdobučnost, ampak to je pač vztrajanje pri tem, kar piše v poslovniku in kar je pač vedno veljalo. In zdaj v nadaljevanju potem pač nekako tudi izseljevanje Nove Slovenije, bomo dali podpise za GEN-I, če vi pridete v komisijo za nadzor javnih financ, da bomo popolni. Vse so popolni. V komisiji za nadzor javnih financ je bilo kasneje celo sprejeto, da nam pripadajo sicer štiri mesta, s tem, da ima zdaj Nova Slovenija po novi razdelitvi tudi s pomočjo koalicije vendarle večino. Torej, komisija normalno deluje, gospod Vrtovc jo vodi, kolega Vrtovc jo vodi, tudi se pohvali, koliko se je že imel, koliko sklepov je bilo sprejetih. Torej, ni nobenega problema. No, kar se pa tiče komisij, tu moram pa povedati, oziroma preiskovalnih komisij, če si pogledate GEN-I, zdaj, ko je državni svet dal zahtevo, sprejeto v državnem zboru, ker je moralo biti, jo pa vodi poslanec Gibanja Svoboda, tukaj pač tudi tako po poslovniku je, ampak mi imamo tretjino poslancev, kar spet po zakonu in pa po pravilniku preiskovalnih komisijah pomeni, da s tretjinsko zahtevo, če je tretjinska zahteva, ne vem, karkoli se tretjina poslancev zahteva, se to uresniči. Ja. Brez glasovanja. Tako. In mi smo dali tretjinsko zahtevo za določene priče, med njimi tudi predsednika te komisije, gospoda Laha, ki pa enostavno ne želi oditi. Torej, se tudi tukaj krši, jaz moram reči, da tukaj Nova Slovenija je z nami oziroma stoji na tem stališču, da to pač piše v zakonu in poslovniku preiskovalke in da je mora to biti. Tako da, caga v osnovi Slovenije, gledajte, to so njihovi problemi. Mi pač, jaz dostkrat tudi povem, da smo edina v bistvu do sedaj opozicijska stranka, ki res smo opozicijska stranka, Nova Slovenija, se tudi izjave mediji so, da so dolgo sodelovali z koalicijo vzadaj, navzven govorili, da ne, pa vendarle so jim prinesli na vlado zakone glede preferenčnega glasu. Še kje druge so sodelovali tudi pri, tako sem rekla, državnem zboru, pri glasovanju, da so nam vzeli komisije. No, ko pa je prišlo do nekih sprememb na Darsu, in pa še kje, so se pa stvari očitno spremenile. Če se vrnemo nazaj k zakonodajnemu procesu, v tem letu državljani nekako že dve leti čakamo na ključne reforme, če tako rečemo. Se pravi, reforma sodnega sistema, reforma, se pravi, pravosodja, reforma zdravstva, reforma javne uprave, reforma tega in onega, pač vse reforme na svetu, ki obstajajo, so si zamislili in obljubili. Ali je kaj takega, kar bi vsaj nakazovalo v zakonodajnem procesu, da se nekam premikamo? Ker to, kar mi lahko spremljamo, so odloki, glej ga zlomka, ne, odloki, novele zakonov z dvema členoma spremenjenima, taki mikropopravki in pa neke nujne zadeve, ki niso nujne, se pravi 74 izrednih sej bo, ne, že pa 22. redna, se pravi, je bila zdaj. Ne, se pravi, ampak oni pravijo, zdaj pa bo. Ne, mi pripravljamo, pogajanja bojo končana do poletja z javnim sektorjem, poletje je tu. Ne, septembra bo vse, je rekel minister Arčon, septembra bo vse, vse bo na mizi, vse bo narejeno do leta 2025.
Premijer Golob ali pa vlada sama, mislim, da je premijer Golob dejal, da bo leto, mislim, da 23 reform na leto ali 24, se več ne vem. Zato, ker obljub je bilo toliko, da lahko da je bilo 23, lahko da je bilo 24, verjetno tudi 24 in da bo s 1.1.2025 vse rešeno. Ne? Govorili se o reformu zdravstva. Prvi koraki so bili narejeni, je rekel, ne? Prvi korak z zakonom o digitalizaciji, ki ga ni bilo, ker je bil, pa so ga umaknali, pa ga še zdaj nimamo. Potem naslednji je bil prvi korak, spremenili bomo sestavo oziroma delovanje zdravstvene zavarovalnice. Tudi ta korak je padel v prepad, ga ni. Potem je odstopil minister, je prišla nova ministrica in pustimo čakati, da se uvede in potem bo reforma stekla. Poslanci koalicije so februarja 2023 podpisali zavezo z datumi in 1. junija, mislim da, oziroma junija leta 2023 bi naj bil rešen steber za zdravstvo plačni sistem. Pa ni, še danes ne. Stavka še zdravnikov še vedno traja. In ko to premejo Golobo v državnem zboru v okviru ustnih poslanskih vprašanj, pač povemo, da reforma ne teče vsaj na zdravstvu, ne, reče, da seveda v naših poslanskih skupih ne razumemo. Ne. Reforma poteka, ampak mi ne razumemo. Ne. In ena izmed njihovih poslank reče, da čakalne dobe se ne daljša, ampak samo več napotnice v vrsti. Ne. Torej, kot da napotnica ni za človeka. No, zdaj smo prišli do tega, da ne bo reforme, ampak bo revolucija. Revolucija v zdravstvu, ki jo pa lahko spremljate na ulicah. Ko glas ljudstva označuje zdravnike, zdaj že hodijo po, bom rekla, po stavbah in lepijo dvoživke, napis dvoživke in tako naprej. Imajo podporo večine medijev. In to je neka vrsta revolucija, ki se je dogajala že tudi leta, bom rekla, nekje 36, 39 v Nemčiji, pa tudi pri nas z označevanjem judov, podobno so te stvari. Od kolesarjev do tega zdaj, da hodijo po ulicah in označujejo zdravnike z dvoživkami in širijo nestrpnost. Torej, v zakonodajnem postopku ni ničesar takšnega, kar bi nakazovalo, ne prej, ne danes, da bi bile te reforme izpeljane. Potrebno je pokojninsko reformo izpeljati do leta, torej do začetka 2025, to je obljuba Evropski komisiji. Zdravstvena reforma, dolgotrajna oskrba peša oziroma se ne more izvajati. Davčna reforma, ne vem, kaj vse je še bilo obljubljeno, torej nič od tega, kar zdaj je, ne nakazuje. Je pa skrb seveda, da bo prišlo v septembru, pa po moje tudi ne, no, do spet teh nujnih zakonov, nujnih, ker češ smo obljubili in potrebno narediti in takrat bo pa potem velik problem, če se to slučajno zgodi. Ampak jaz mislim, da do tega ne bo prišlo, ker če do zdaj ni, prehajamo v drugo polovico mandata. In jaz mislim, da si ta vlada ne bo dovolila kiksov, ki bi jih stala še več glasov oziroma procentov na anketah, kot jih danes kaže. Ja, zanimivo je to spremljati, ker če gledamo stanje v zdravstvu, je slabše, kot je bilo v letih 2020-2022, takrat so bile tudi konec mandata vašega, so se investicije odprle, se je začelo vlagati, se je stanje začelo normalizirati. Ne? Mislim, da se je pogajalo z medicinskim osebjem, pogajalo se je z zdravniki. Se pravi, stvari so šle v neko smer, da bi se tudi izločilo te poklice, se pravi, iz javnega dela oziroma iz javnih uslužbencev. Ne? Potem pa prišla ta vlada in dve leti gledamo nekako spiralo navzdol. Tudi mednarodni kazalniki podobno kažejo. Gremo navzdol, gospodarsko, kot družba, kot pokojnine, zdravstvo. Ampak živimo pa v nekem začaranem mehurčku. Nič se ne dogaja, nič se ne zgodi, nekega ljudskega besa ni, stavkajo vsi, ampak ni 30 tisoč ljudi na ulici, ne? Kot je bilo recimo pol proti koncu vašega mandata, ko so se pa zbudili vsi od šolnikov do ne vem koga. Zakaj po vašem mnenju taka apatija v družbi, da v bistvu so ljudje kar sprejeli, da tako pač je? Pri vas pa nikoli ne morejo sprejeti, da tako pač je. Ne vem, no. Mislim, jaz moram reči, da v času 2020-2022 smo videli, koliko stvari v preteklih 10 letih ni bilo narejenih od domov za starejše, ker nismo imeli enostavno možnosti umika recimo COVID bolnih, bolnišnice. Jaz moram res pohvaliti so osebje v bolnišnicah,
takrat v tistem času, ki so res delali maksimalno in naporno in je težko poslušati danes to vlado ali pa to koalicijo, ki jim učita dodatke, ne vem, karkoli izmišljevanje, da je COVID sploh obstajal, ne. Če so bile napake, jaz pravim, narejene recimo z dodatki, ki jim očitajo, potem to naj naredijo tisti, ki so dodatke, oziroma so krivi za to tisti, odgovorni tisti, ki so dodatke dajali neupravičeno. Ampak to ni bila vlada. To so bili predstojniki, to so bili direktori bolnišnic in veste, kako je včasih v javnem sektorju. Najboljše dati vsem, pa imaš mir. Ne? Ker če daš pa štisemo, ki je res zaslužen, se bo najdel nekdo, ki bo rekel, jaz sem pa tudi, ne, zakaj pa meni ne, in potem imaš te, te boje med njimi. No, ampak kakorkoli, in takrat, tako kot ste dejali, so se odprle, torej sprejel se je zakon o financiranju zdravstvene ustanove. Namenili smo točno določena sredstva, tudi načrt za okrevanje in odpornost se je veliko sredstev pridobilo, več kot 10 milijard, mislim, da ne bom kaj narobe. Torej, investicije v zdravstvo, ker se videli, kje manjko, pogajali smo se zdravniki, drži, pripravljen je bil zakon o plačah v zdravstvenem sistemu, ne o plačah za zdravnike, ampak plačah v zdravstvu. Žal je potem na ustavnem sodišču ta zadeva padla z spremembo plačnega sistema za zdravnike. Govorilo se oziroma delalo se je tudi na spremembi plačnega sistema. Žal je vlada morala oditi in ta vlada potem za svojimi obljubami do danes tega ni izpeljala. Zdaj, zakaj takšna tišina, torej tako kot ste gotovili, stavke na upravnih enotah, stavke v zdravstvu, nezadovoljstvo v šolstvu, nezadovoljstvo glede dolgotrajne oskrbe, nezadovoljstvo domovih za starejše in tako naprej. Torej, veliko tega nezadovoljstva, pa nikogar ni na ulici, noben sindikat ne pozove na ulico, kot je bilo takrat. Pred našo vlado, recimo 20 so stavkali, že prej prednje sploh prišlo do vlade, ne? Ja, to kaže po moje na to, da te stavkovne organizacije imajo pač preference na levi strani. Očitno pa vidimo tudi po izjavah, so to, bom rekla, ne naši, no. In zato pač to vlado podpirajo in ne spravijo ljudi na ulice, ne. Poleg tega pa v medijih, če imajo ali je nuli in takšni podporo medijsko, potem je to seveda zamegljevanje vsega tega, da pač v Sloveniji drvimo nek prepad in da se vračamo v leta, ko je bila ena stranka, ko ni bilo dovoljeno nobenega, bom rekla, slabih besed zoper vlado in tak naprej. Dela ravno tisto, kar se pač nam učitali, ne? Če da smo diktatorska vlada, da ne dovolimo, ne vem, svobode govora in ne vem česa, ampak to se danes dogaja. Ravno to se danes dogaja, ne? Tako da jaz po moje, no, je to to, da pač sindikalno stran vodijo, bolj leva stran in pa da je podpora medijev vladi še vedno takšna, da pač ne odpirajo tistih tudi korupcijskih zadev, ne, recimo Litijska, ali pa 13.000 računalnikov. Kako se boriti proti temu? Ne? Ker, kot ste sami dejali, pa stanje v družbi, klima je grozljiva. Ne? Se pravi, ti greš, mislim, en je nul, pa škoda o njem zgubljati besed, ampak to, kar on dela, je dobesedno pozivanje k sovraštvu. To je, on ljudi zmerja z neko golaznijo, ne? Se pravi, z neko žabo tam. Ne? Se pravi, žabe pa potovčemo, ne? Se pravi, je ta, in tudi, ko gledamo družbena omrežja, ko gledamo ta cikl, ki se dogaja, vedno več je tega, da se forsira to skrajno negativistično gledanje proti določenim skupinam. Se pravi, zdaj smo izpostavili zdravnike, zdaj sodnikov pa tožilcev vsi ne upamo, bomo to malo pustili, ne? In samo čakamo, kdo bo naslednja žrtev. Zdaj so bile upravne enote en čas, pa so se zdaj nekaj izmenili. Ampak kako to doživljate tudi poslanci, na recimo, ko greste na teren, ko imate stik z volivci, ko hodite po državi, a ljudje to čutijo, da je taka negativna klima v državi, ali uspejo to nekako s svojimi mediji do neke mere zamazati?
Zdaj, v poslanski skupini smo opravili kar nekaj terenskih obiskov. Ne? In jaz moram reči, da na terenu, rekla, izven mesta Ljubljane, je tri popolnoma drugačen. Me pa ta scena, vsaj mene osebno, no, bolj spominja tudi na leta tam, jaz se spomnim, ko sem bila manjša, ko se pri nas na desnici ali pa doma se šepetalo, se ni smelo na glas nič povedati. In nekako je desnica, saj navajena bila vedno biti tiho, delati, pošteno delati, vse argumentirati, dokazati, dočim, in to se mislim, da še danes pozna. Da marsikdo reče, pa pustimo, pa ne bom se s tem, zdaj, če bom kaj rekel, bom pa dobil, ne vem, inšpekcijo, pa to pa dejmo mir. To na levi strani nikoli ni bilo. Na levi strani ni treba zadev argumentirati, ni treba dokazovati z dokumenti, lahko si izmisliš, ne vem, tako kot je bilo recimo za mene rečeno, da sem v času COVID-a zaslužila z maskam in ne vem kaj se. Ni jim treba dokazati in ko rečem, in to se dogaja tudi v državnem zboru in zadnje sem v državnem zboru, ko je zopet ena izmed poslank ali poslancev pač trdil, da sem se z ventilatorji ukoristila, sem nekaj, da prosim za dokaze. Da prosim za dokaze. Da si jaz nekaj takega ne dovolim reči za nekoga, ki nimam dokazov. Ampak ni treba. In to se širi potem tudi medijsko in ti lahko dokazuješ koliko, in to je meni tudi nepomljivo, da če dokazuješ določene stvari z papiri, z javnimi papiri oziroma legalnimi papiri, legitimnimi, nič ne pomaga. To je nekaj neverjetnega, da pač ljudje kupijo nekaj, kar se napiše v medijih, ker se z veliko napiše, ne vem, nek naslov, niti ne preberejo potem članka, mogoče članek popolnoma drugače, ampak ne preberejo. Recimo, jaz vam bom dala primer, zdaj ponovno odprtje Trente, ne? Ma, a veste, koliko ljudi v Sloveniji kupi neko zadevo, recimo nekaj za 5 evrov, pa proda za 10, ampak to je vse ok, zato ker pač takšna vrednost je zdaj. Prej je bila 5 evrov, zdaj je 10. A se bomo zdaj kar vsi prijavili? Na sodnišče. Samo ovadili. Ne? Mislim, koga pa pač briga, za koliko jaz kupim hišo, pa je pa v tem prodam. Ne? In zdaj se pač ponovno to odvija, ne? Vemo zakaj. Predsednika največje opozicijske stranke treba ponovno, že ne vem kolikrat, očrniti, da pač očitno se bližajo volitve. Ne? Še enkrat, no, sam to bi rekla, da pač mene, da bi rada, da bi ljudje na podlagi argumentov, ki stojijo, odločali o tem, kdo ima prav in kdo ne. In nekem trenutku sem se tudi odločila, da več ne bom branila nekih stvari, ki jih je nesmiselno braniti, zato ker so laži. In se jaz nimam kaj braniti pred njimi. Jaz dokazujem svoj prav z pomočjo dokumentov in naj se ljudje potem, ampak vedno manj je tega. Ja. Velika ti je najboljš, da se človek sploh ne odziva, ampak potem ne, ni tvoja stran predstavljena. Tako, ne, kar je to tudi, je drži. Tudi če je potem zamolčana, se vseeno naredi vse, kar lahko. In tukaj se mi zdi, da se dela na ta način vse, kar se lahko, ne, tudi v državnem zboru, ker mi spremljamo tudi te zgodbe. Že na začetku, da ste rekli, da pač enostavno je pravna država umrla. Mislim, da je to celo nekdo iz Društva sodnikov Slovenije, ena sodnica uspela to izustiti, upam, da je še sodnica, da je pod to vlado umrla pravna država, da pravne države več ni. Ampak, ko gledamo te zgodbe, ljudje pozabijo, ne, in jih je treba na vsake toliko malo spomniti. Mi smo imeli sklicevanje izrednih sej, po nujnih postopkih se je delalo, kar se ni. Zdaj, zadnja zloraba, ki se je zgodila, je bila pa z referendumi, ne, ko se je enostavno ignoriralo rok, ki je. Jaz sem tiš člen prebral, meni tam ni nič nedvoumnega, ne vem, mogoče gospa Klakočar Zupančič pravo bere drugače, ampak tam zelo jasno piše, v kolikor je 30 dni sklicana gre na tisto, drugače pa na naslednjo, ne, se pravi, ni nobenega dvoma. Zdaj, če prav razumem, je ta zadeva na ustavnem sodišču. Ja, kar se tiče referendumov in teh rokov, ne, bo spet dorekel, da je to trdobučnost SDS, ne, da ustraja pri 30-dnevnem roku za posvetovalni referendum, ampak glejte, da opozicija
je ena izmed, tudi poslanska skupina je ena izmed tistih, ki lahko predlaga, da je predlog za posvetovalni referendum za določen zakon oziroma za določeno vprašanje. To je posvetovalni referendum, to ni zakonodajni. No in v poslovniku lepo piše, da more med vložitvijo in obravnavo na seji preteči 30-dnevni rok. In do zdaj je za vse predloge tako veljalo, celo, ko sem jaz vprašala za posvetovalni referendum za jedrsko elektrarno Krško, ker smo si s koalicijo enotni, da more biti v septembru oziroma v jeseni, ne septembru, jeseni, zakaj še ni obravnavano, ker je bilo to aprila, zakaj ne bo na majski seji, so mi na kolegiju službe odgovorile, da mora preteči 30-dnevni rok od vložitve do obravnave na delovnem telesu celo, ne še na seji, na delovnem telesu in se je to upoštevalo za vse. Za posvetovalni referendum jedrska, za posvetovalni referendum evtanazija, za posvetovalni vse te, ki smo jih imeli zdaj na evropskih volitvah, celo za posvetovalni referendum glede zakona, tale, ko je dala parlamentarni preiskavi od Klakočarjeva. 30-dnevni rok, razen za Palestino, torej za sklep o priznanju države Palestine, 30-dnevni rok za posvetovalni referendum ni peljal. Edino za tega ne. In zdaj predsednica pravi, da mi v bistvu izigravamo zadeve, dočim oni so šli popolnoma mimo vsega. Jaz, kolikor vem, po mojih informacijah so se službe državnega zbora križale na tem in upozarjale predsednico, da to tako ne gre, vendar je pač ustrajala oziroma so ustrajali v Svobodi in v koaliciji. In zdaj smo seveda z Novo Slovenijo dali skupaj zahtevo za oceno ustavno presojo tega sklepa. Zato, ker ustavno sodišče je že v eni odločbi napisalo, da ustavno sodišče ne presoja vedno samo vsebino, če je v skladu z ustavo, ampak lahko tudi proces, po katerem pride do te sprejetja. In ta proces je jasno, da je bilo kršeno poslovnik. Poslovnik pa morate vedeti, da se sprejema z dvotretinsko večino v državnem zboru. Dve tretjini morata biti na komisiji za poslovnik in potem še na državnem zboru, da se določene spremembe uveljavijo. Tukaj pa je v bistvu prišlo do kršenja poslovnika teh določil strani pač samo koalicije. In če se bomo tako šli, potem pomeni, da v nadaljevanju v državnem zboru ne velja popolno več nobena pravila. No pa sej teh, bom rekel, poslovniških, a ne, Igor, je bilo v preteklosti tudi kar nekaj, se spomnim Milana Brgleza, on je imel zelo podoben pristop. Naravno pravo. Ja, Klakočar Zupančičeva, ne. Ampak vseeno na tak način se pa ni posegalo, ne. Jaz zdaj ljudje ničesar ne razumejo, pa mogoče čisto na kratko, ne. Mislim, da v prejšnjem mandatu se je sprejel nek etični kodeks, ali kako že, ne, prvo opozorilo, drugo, tretje, javno in tako naprej. Ampak poslovnik nima sankcij, ne. Se pravi, kaj lahko nekdo naredi? Se pravi, Urška Klakočar Zupančič lahko krši poslovnik po mili voli, ona je samo politično odgovorna. Se pravi, če naslednjič bojo ljudi rekli, tebe pa nočemo več tam imeti. In to je to. Ja, poslovnik razlaga predsednik državnega zbora oziroma ga razlaga predsedujoči na odboru. Vse ostale, oziroma za spremembe in tak, je pa komisija za poslovnik, ne? S tem, da komisiji za poslovnik sicer vodi naša kolegica Karmen Furman, torej iz poslanske skupine SDS, ampak večino imajo v koaliciji. Torej, mi smo, zato jaz hočem tudi večkrat državljanu povedati, da smo v bistvu onemogočeni na vseh odborih in pa tudi na sejah, zato ker imajo večino. In naš glas, gledajte, glasovanja na odborih so 9-4. 10-4. Torej in tudi na komisiji bi se podobno zgodilo. Ja, politična odgovornost, jaz upam, da bodo državljani videli, kaj dela predsednica državnega zbora in celotna koalicija. Mi smo imeli več delovnih posvetov na temo poslovnika, kako voditi seje, pa vidite, da gledajte, Lena Grgurovič na odboru za pravosodje deli opomine iz klapljar zvočnih mikrofone. Naši govorijo koliko lahko, ampak mene je predsednica, mislim, da odbora za notranje poslala iz dvorane, ne? Tereza Novak. Tereza Novak poslala iz dvorane, češ, da žalim njihove poslance predsednika vlade, ker sem sam povedala dejstva, ki so objavljala na socialnih omrežjih predsednika vlade oziroma vlade.
Tako da, ja, politična odgovornost je tista, ki je pač potem kazen, je ali pa ni. Moram pa reči, ko ste omenili prejšnje predsednike, gospoda Brgle, bil tudi Zorčič in ostali, kaj takega se ni dogajalo. Kaj takega se ni dogajalo, torej, ko jaz vem, da če je bil predsednik državnega zbora opozorjen za kakšno zadevo strani strokovnih služb, zakonodajno-pravne službe je to tudi upošteval. Danes pa se ne upošteva popolnoma nič. In to je zelo žalostno in pravim. Nimaš nekega orodja kot to, da pač lahko bi se pa tožarili. Torej, lahko bi pa hodili na sodišča za vsako zadevo, ampak a veste, ima to smisel, ima to nek učinek. Najverjetneje je ne. Ampak, če samo še za trenutek postojiva pri tej temi. Jaz sem, kaj spremljam politiko, rečemo od leta 2006. Ne? In se pravi, zdaj bo kaj, 20 let, ne vem. Ja, kar obletnica že je. No, recimo, 15 let, gor dol. In od takrat tudi spremljam seje državnega zbora, gledam, poslušam in tako naprej. In jaz še v zgodovini tega parlamenta nisem nikoli doživljal tega, da pride predstavnik zakonodajno-pravne službe in reče, ta zakon je protiustaven, je v nasprotju s tem in s tem in s tem zakonom, v tem in tem členu je v nasprotju sam sabo, 9-4 za. V parlamentu 52 za. In to gre. In to ni bil eden. V tej koaliciji je bilo takih zakonov, po moje, 10-15, kjer je zakonodajno-pravna služba rekla, to ne gre. Ampak oni niso šli niti popravljati, oni so kar sprejeli tisto verzijo, ki je bila. In zdaj jaz, ne vem, a živimo v neki državi, kjer kar veljajo neki zakoni, ki so v nasprotju z ustavo, v nasprotju z nekim zakonom, ki se med sabo križajo, ki so sami sebi v nasprotju, kjer so členi, ki se členi izpodbijajo. Mislim se, to je neka norost. Mi pa od ljudi zahtevamo pravno fikcijo, da je pravo treba poznati. Ne. Kako? Ja, zdaj tako moram reči, nam so učitali, da smo 2020-2022 vladali z odloki, ne? Danes pa vladajo z nujnimi zakoni oziroma nujnimi sejami, tudi z odloki na vladi, to moramo vedeti, ampak zdaj je vse v redu. Zdaj ni nobenega problema, se lahko vlada z odloki. Torej vemo tudi, kako ustavno sodišče dosti krat odloča, ne? Tako kot je včeraj Žan Mahnič rekel 6-3. In potem je bilo očitano, da ve, da so 3 naši sodniki, 6 je pa njihovih, ne, mislim, da se že tam gremo, naši, vaši, ampak dobro. Ja, kar se tiče zakonodajno-pravne službe, ona pač pove, ali je to v skladu s zakonom, z ustavom in poslovnikom. Sej v tem sklicu je bil tudi sprejet zakon o kmetijsko-gozdarski zbornici, ki je bil na ustavnem sodišču zdaj pač zavrnen tist člen in ne treba popraviti stvari. Ja, spreme se zakon nikdaj, tudi takšni, ki zakonodajna pravna služba pravi, da so protiustavni, ampak kaj rečejo v koaliciji? Če je nek zakon v nasprotju z ustavo, to bo odločilo ustavno sodišče. Torej, o tem ne moramo govoriti mi, ker mi pač ne vemo, mi nismo ustavni sodniki. In zdaj, če pride do ustavne presoje, potem seveda to ustavno sodišče presoja, drugače pač ne. Vidimo pa no, tudi v tem sklicu, da se dostikrat zakoni potem popravljajo, ne, pridejo novele, spremembe, ker ravno tisto, kar mi upozarjamo, ali pa zakonodajno pravna potem vidijo, da v praksi ne deluje in jih popravljajo. Ampak tega je včasih že res preveč, no, tako pravim, da tudi koalicija ne sledi. No. Kakšna lahko kvaliteta zakona? Jaz se spomnim, da so decembra šli popravljati, 23 so šli popravljati tale zakon o dolgotrajni oskrbi, pa za zdravstvo nekaj se je decembra popravljalo, ker je pač 1. januar bil začetek veljavnosti. Ne? In zdaj ste rekli enako za pokojninsko reformo. Pa v 4 mesecih bojo oni naredili kaj? S pokojninsko reformo. In bo decembra kaj? 29. decembra bo sklicana izredna seja in bo po nujnem postopku treba sprejeti zakon, ker mora 1.1.25, oni morajo komisiji reči, smo naredili. In pa se bo popravljalo. Mislim, da se s komisijo celo pogajajo, da se prestavi datum. Odlog, ja, da se odloži datum. Glejte, zakon je dolgotrajna oskrba, pokojninska reforma, tudi na področju zdravstva, to so kar močni zakoni. No. Mm-hmm. To so močne stvari in ne moreš to narediti 2-3 mesecih. Jaz se spomnim zakona o dolgotrajni oskrbi, 127. verzija smo jo dobili, ne, in potem smo še mi imeli enih 10 verzij,
Ampak se da, če imaš ti ekipo, ki razume, ki želi zakon pripraviti, oziroma ki zakon pripravi tako, da ko ga preberete, recimo vi, recimo financiranje dolgotrajne oskrbe, točno veste, odkot se lahko financira, oziroma kdo je upravičen, da točno veste, kdo je. Ne? In jaz vem, da ko smo bili na vladi, tudi predsednik vlade je bil zelo slabe volje, pa tudi sekretarji vsi, če si dobil zakon na vlado, ki je imel en člen na eni strani. Ne? Potem veste, kaj smo delali. V bistvu smo zakone pripravljali tako, da so bili razumljivi. Danes pa dobiš časih na mizo kakšen zakon z te koalicije, ki točno veš, kdo ga je pisal na katerem ministrstvu, ker je en stavek dolg cel odstavek. To so pravniki, pa se jim upravičujem, se imajo prav, da skrat, ampak stavki so res včasih predolgi. In potem se težko znajdeš, ne? Težko popravljaš oziroma diskutiraš. Tako da ne morajo tako na hiter narediti. Če pa bodo naredili tako na hiter, se jim bo pa zgodil podobna stvar, kot se je zgodila z preoblikovanjem dopolnilnega zdravstvenega zavarovanja. Ker je bilo potrebno to navrat na nos sredi polletja, ker se jim je zmanjšal rating na teh anketah in so mogli nekaj narediti. In danes vidimo, koliko več plačujemo. In zanimivo je, ne, pri tej zgodbi kličejo ljudje. Manj penzijem so mi nakazali. Ja. Moji zaposleni, pa smo novinari, pa delamo tukaj. Zakaj ste mi pa 35 evrov manj nakazali plače? Ja, prijatelj. Tole so sprejeli, ne? In ljudje spoh niso vedeli in so bili vsi razburjeni. Najprej so bili vsi, bravo, to, ukinili ste dopolnilno zavarovanje in naslednji dan, ali pa naslednji teden, ali pa mesec, ko so dobili plačo, penzijo, karkoli, so bili vsi, čakajte malo. To pa ni prav, ne? Tako da, bilo je rečeno, da je afera Trenta, se pravi sodni proces v aferi Trenta iz leta 2005 ali 2006. Tuživci je rekel, da tudi on ne ve, kdaj se je to prodajalo. 19 let je bilo, ja. Ja. Mislim, 20 je pa zastaralni rok, ne? Se pravi, je bilo treba takoj zelo sprožiti in predsednik vaše stranke je rekel, da je to uvod v predčasne volitve. Mnogi ekonomisti opozarjajo, da če bo Evropska komisija zaostrila fiskalne pogoje, da ta vlada ne more več delati. Fizično. Konec. Oni 16 milijard porabijo, 12 milijard pa pol pripeljajo ali 13 milijard v proračun, s tem, da so dvignili davke, znižali olajšavo, da ne govorim, nabil trošarine v nebo in tako naprej in tako naprej in tako naprej. V glavnem, obdavčeni smo bistveno bolj, kot smo bili v času vaše vlade. Kje je tista točka preloma potem? Če se vse to zgodi, seveda, to je zdaj čisto špekulativno, ampak dokdaj lahko ta konglomerat preživi? Nekje do kaj? Maja, naslednje leto, aprila? Ne. Če bi bilo, recimo, ker kaj bi oni naredili, če prije fiskalno pravilo in rečejo, za 2 milijarde morate zmanjšati javno porabo, se ta vlada ne more preživeti? Se ta vlada se na to ne bo necekirala. Na začetku ste rekli, da delamo do 15. julija, pa je pa vsega konc. To sem se zdaj spomnila. Zdaj ne vem, upam, da bo vsega konc. ne vem, kako dolgo lahko zdržijo. Glejte, na mizi imajo nekaj ustavnih sprememb. Ustavna sprememba glede sodnikov, torej imenovanja sodnikov, ustavna sprememba glede ustavnega sodišča, pa tudi preferenčni glas. Ne? Se nakazujejo stvari, tako da vprašanje. Če želijo pač doseči to, da podeželje več ne bo imelo predstavnikov v državnem zboru in če želijo še naslednje volitve dobiti vsaj nekaj poslancev v državni zbor, potem bodo tako dolgo, da bodo spremenili zakonodajo glede volitev. Pa verjetno dokler bo denar. Ja. Da si bodo lahko razdelili tudi preko javnih razpisov za NVO-je in tak naprej napolnili žepe, da bodo lahko potem pred naslednjimi volitvami, kar tudi napovedujejo, kot enakovredni v volilnih kampanjah. Ne? Poglejte si NVO-je, ne? Koliko delajo kampanje v času referendumov pred volitvami, pa jih nihče ne pregleduje, ker niso uradno prijavili kampanje. Ja. Torej, to je tudi ena izmed zadev, ki jih je treba zelo dobro paziti oziroma pogledati. Ampak ni veje oblasti, ki bi v državi to očitno
sprocesirala. No, vse stvari so postale zelo nekako predvidljive. Ne? Zadnjič sem prebral naslov 6 pozitivnih mnen, 1 s pridržkom računskega sodišča. Mi sploh ni bilo treba članka odpreti, da sem vedel, da je SDS. Ne, ni potrebno. Ker je to praksa postala v tej državi. Za zaključek, naslednje leto je pa ključno. Zdaj pa res. Zdaj bo pa leto reform. Ne? Se pravi. Matej Arčon je takole dejal, septembra začnemo, poženemo, zdaj imamo tudi strokovne podlage za hiša gradit, za poplavljence po enem letu. Geodetska stroka je povedala svoje, zdaj mi lahko začnemo in bomo začeli. Rabimo sicer še en interventni zakon, ampak po pa res bomo začeli. Ali si do januarja 25 obetate karkoli od koalicije? A razen tega, kar sva govorila, se pravi volilni sistem in pa ustavne spremembe? Ja, bojim se, no, da seveda tukaj je odvisno tudi od Nove Slovenije, kaj bo povedala ali bo res podpirala ta preferenčni glas, ki daje, pač ne daje upanja za podeželje. Ampak nismo se tega tako globoko dotaknali. Jaz mislim, da... Glejte, obljub smo se naposlušali. Vmes je bilo rečeno, ne bomo več obljubljali, bomo delali, pa še vedno samo obljubljajo. Predsednik vlade je na začetku mandata dejal, da ljudje potrebujejo samo upanje. Ne? Ja, in zdaj res upamo, da končajo s to vlado, da se ta vlada v bistvu zaključi ta mandat, ker dlje, ko bo trajala, slabše bo za državljane. Za državo Slovenijo. Sicer predsednik vlade pravi, da smo oh in sploh v svetu priznani in tak naprej, negirajo ga vsi statistični podatki OECD, Evropske komisije in še koga. Raje, bom rekla, jaz bom kar odkrito povedala, potuje, izpolnjuje svoje sanje, kot da bi v bistvu doma reševal tisto, kar od njega ljudje pričakujejo. Torej, od zdravstvenih sprememb v zdravstvu, na področju pokojnin, pa veste, po drugi strani si pa človek misli, ko pravimo, upajmo, da bi to reševal, pa boljše, da ne. Boljše, da ta vlada tega ne dela in da odstopi oziroma da prekine, da gremo na predčasne volitve. Vse se nakazuje, tudi to, ko je naš predsednik dejal, Patria 2 oziroma Trenta, vedno se pred volitvami pojavijo te kvazi afere, ki nekako želijo zmanjšati pač naš rejting. Jaz sem zelo vesela, da smo evropske volitve dobili tako močno, kot do sedaj ne, v bistvu. Ne. Šli smo čez 30% in jaz mislim, da tudi v državnem zboru in nasplošno Slovenska demokratska stranka dokazuje, da je tista stranka treznega razmišljanja in pa tist, bom rekla, da res dela za ljudi, da so stvari, ki jih pripravimo, ki jih sprejemamo, namenjene ljudem, boljšemu življenju, ne glede na to, kakšen je status državljana. Tako, in s temi besedami bova končala nocojšnjo oddajo. Ura je taka, kot je, ampak veliko tem ostaja še odprtih. Gospa Jelka Godec, najlepša hvala, da ste si vzeli čas in prišli v ta studio in tudi našim gledalkam in gledalcem povedali malo več podatkov iz državnega zbora. Hvala lepa. Najlepša hvala za povabilo, lepe počitnice, jesen pa čim manj vročo. Tako, spoštovane gledalke in gledalci, hvala pa tudi vam za pozornost. Ja, odpravljamo se v poletne mesece, ko se bomo tudi na naši televiziji nekoliko oddahnili. Začnemo z novimi oddajami septembra, do takrat pa ne pozabite čez poletje vsega, kar se je dogajalo v lanskem letu. Samo dolgotrajni spomin lahko v demokraciji nas reši tega, kar trenutno spremljamo. Lahko noč.